Pozdravljeni, dragi otroci. Vesela sem, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Naslov današnje pravljice je Veveriči prepir. Zanimiv naslov, kaj ne? Res me zanima, čemu sta se veverička prepirala. Najbolje, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Veveriči prepir. V temnem goščavju je vedno hladno. Mah zeleni še poleti, ko ptice pojo. Zdaj tu je jesen in nebo nežno rdi in sleherno bitje si spanja želi. Živahni Ciril pa je čisto drugačen. Vedno je buden, zabaven in lačen. Gozdne živali se niso igrale, ampak za zimo so hrano nabrale. Polna so dupla, brlogi in rovi, v sleherni skrambi dišijo plodovi. Ciril se požvižga, uživa vsak dan, pleše in skače, ves razigran. Omare so prazne, ničesar več ni. Trebuh mu kruli, le kaj naj stori? Ne, stoj! Kaj je to? Na borovi veji, tako se mu zdi, storž osameli, se mu smeji. Zavriska od sreče, podjeten odločen, storž je poln jedrc, slasten in sočen. A žal je tu še nekdo. Tamle na boru vztrajni metod, v tistem trenutku zagledal je plod. V njegovi omari se je vsega nabralo. Kljub temu si misli, je en storž premalo. Ta storžek bo moj, se zasmeji in jedrca sladka pojesti želi. Oba sta se hkrati po deblu pognala. To je zdaj tekma, ni igra, ni šala. Hitro sta plezala mimo pregrad, kdor prej bo pri storžu, dobil bo zaklad. Ker sta hitela, je veja drhtela, njuna poslastica je odletela. Ciril in Metod sta drvela za njo, z ramo ob rami, le kdo zmagal bo. Imam ga, je kričal živahni Ciril. Imam ga, je ponovil jo strajni Metod. Prehiter sem zate, pozabi ti trud. Lačen sem, se je zadrl Ciril. Metod pa, meni pripada, ne boš ga dobil. Storž se odbijal je od skal in od tal, ter na medvedovem smrčku pristal. Smrčka skotalil je spet se na tla, na robu previsa obstojita oba. Se zibal in tresel, nagibal in pljusk. Ciril in Metod sta skočila za njim. Še vedno tekmujeta. Nista spoznala, da bi prijateljsko si pomagala. Ciril in Metod divje plavala sta. Tedaj pa ujeda, spusti se z neba. Kakor bi trenil, se tekma konča. Brez slastnega storža bosta oba. Vrni ga, najin je! Sta zacvilila. Bila sta pohlepna in figo dobila. Na majcenih čovnih sta tiho veslala. Pred njima naenkrat pojavi se slap. Naju bo kap! Ciril in Metod v globel sta letela. Nesreča pohlepneža je dohitela. Če bi si storžek lepo razdelila, ne bi se zdaj za življenje borila. Borita se z reko, ki nosi v stran. Ciril zgrabi vejo, a tok je močan. Zagrabi Metoda, ga trdno drži. Povleče na breg, komaj živ obleži. Razmišljala sta in strmela v nebo. Metod je pogledal Cirile v oči, odprla sta usta, se smejala. Hi, hi, hi. Bila sva neumna, sta rekla oba. Ne hrana, prijateljstvo nekaj velja. Odslej bova složno delila stvari. Tako na tem svetu se lažje živi. Bila sta prijatelja. Kar sta dobila, sta tudi drugim takoj ponudila. Ciril in Metod na svojih poteh,
najraje imata prijateljev smih. O, ti požrešna veverička. In kako sta bila vztrajna? Nikakor nista želela odnehati pri tekmi za zadnji okusen storš v gozdu. A na koncu ima ta storš ni bil usojen. Sta pa prišla do odličnega spoznanja ter do novih prijateljskih vezi. In kot pri drugih pravljicah, je ravno trdno, a iskreno prijateljstvo temelj za srečno življenje. V mojem knjižnem kotičku pa poiščete še kakšno pravljico o vevericah. Zagotovo jo boste našli. Lepo se imejte, otroci, in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Lepo pozdravljeni, dragi otroci. Ponovno dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji slovenski pravljici z naslovom Veveriček posebne sorte bomo spoznali veverička Čopka, ki pa zaradi skrivljene in tanjše tačke ne more uživati lahkotnega veveričega življenja. Ubošček, le kako se je zgodba razpletla. Udobno se namestite in prisluhnite pravljici z naslovom Veveriček posebne sorte, ki je napisala slovenska pisateljica Svetlana Makarovič. Tih aprilski dežek je rosil na smrekovje veveričjega gaja, ko je v rano jutro zavreščala šoja. Novica! Velika novica! Veverica Puhanka je postala mama. Skotila je 5 mladičkov. Je ni novica v gozdu, veste, ki bi jo šoja ne izvedela prva. In seveda je morala tudi tole pri priči razkričati naokrog. Zajčja družina je veselo zamrdala z gobčki. Kar 5 novih veveric. Imenitno. Le bršna izrastejo, da se bomo lahko skupaj lovili pa skrivali. Pa ne samo zajci. Tudi miške, ki so velike prijateljice veveric, so se silno razveselile in radovedno oprezovale pod košato smreko, kjer se je bila uredila Puhanka prijetno bivališče v topli dublini, visoko v krošnji. Puhanka, ki so se k njej pritiskali mladiči, še vsi goli in nebogljeni, je seveda slišala navdušene klice od zunaj. Zadovoljno je mežikala in si predstavljala, kako veselo bo, ko bodo tem njenim nerodnim kepicam zrasli puhasti kožuščki in košati repki. Ko se bodo njihove črne očke odprle in se radovedno razgledavale naokrog. In takrat šele, takrat, ko bodo dovolj krepki za prvi skok na bližnje drevo. In ko bodo znali z ostalimi zobki še mojstersko glodati storš in ga spretno zalučati tako, da bo priletel ravno lisici na bučo. O, kako bo mama Puhanka ponosna! Tekli so pomladni dnevi, veveričke so rasle in se krepile. 3 veverički in 2 veverici so se prerivali in kobacali po duplini in potem je nekega sončnega jutra najkrepkejši veveriček pokukal na plan in se splazil na vejo. Nekaj časa je osuplo zijal okrog sebe, potlej pa je nenadoma začutil v drobnem telescu silno željo po gibanju. In sam ni vedel, kdaj in kako, pa se je že odgnal in v dolgem skoku pristal na veji bližnje bukve. Hej, juhu! Je zacvilil in se veselo zahihital. Si me videla, mama? Ste me videli vsi? Hu, kako sem skočil! Mama Puhanka je bila spočetka nekoliko zaskrbljena, kot pač vse mame. Zmajevala je z glavo in rekla, previdno, otroci, previdno. Zraven pa je seveda kar razganjala od ponosa, ko so se ujunačili še obe sestrici veverički in kar poleteli na bližnje drevo. Potlej se je odgnal še bratec, hop. To je bilo smeha in veselega vzklikanja. Ampak najmanjši veveriček je še kar čepel na veji pred domačo duplino in se nerodno prekladal sem in tja. No, Čopko, je zaklicala mama, kar skorajžo. Čopko je negotovo pogledal mamo, potlej pa navzdol, kjer so se na jasi globoko, globoko spodaj čakali 4 zajčki in ga spodbujali naj že tvega prvi skok. Ne vem, kako naj skočim. Je negotovo zamrmral Čopko.
Nobene moči ne čutim v tačkah. Daj no, ga je pokarala Puhanka. Menda mi ne boš naredil sramote pred vsem gozdom s to svojo strahopetnostjo. Čopko jo je prestrašeno pogledal in se poskušal pripraviti na skok. Pa ga je nekako čudno zaneslo in če se ne bi bil zadnji hip ujel sprednjo šapico za vejo, bi kar strmoglavil v globino. Mama je priskakljala k njemu. Ja, kaj pa se to pravi, da hočeš biti nekaj posebnega? Ga je okregala. Ali se pretvarjaš ali kako? Čopko je šlo že malce na jog, zdaj pa se je kar razjezil na mamo. Če ti pa pravim, da ne morem, je zakotrnjal. Mama si ga je pogledala čisto od blizu in se ustrašila. Čopko, kaj je s tvojima tačicama? Tu nekaj ne bo prav. Ena tačka njenega najmlajšega veverička je bila nenavadno skrivljena in tanjša od drugih. Zares, ta veveriček je natančno čutil, da ne more skakati, pa če si je to še kako želel. Kaj pa zdaj? Njegova bratca in sestri so se že veselo podili po gozdu, kdo ve kot. Čopko pa je slabe volje ždel na veji in grdo gledal pred se. In bolj, ko ga je mama Puhanka zaskrbljeno ogledovala, bolj se mu je kremžil smrče kot slabe volje. Pa kaj ne bi bil mali veveriček kisle volje? Kako je bil razočaran? Pa če mama Puhanka se je na lepem začela jokati, ko je postalo jasno, da njen Čopko ne bo nikoli tak kot druge veverice. Nehaj, mama, prosim te, je vzkliknil Čopko. Že tako sem zadosti potrt, zdaj pa še ti točiš solze. Puhanka se je zatekla k svoji teti, modri Repli. Repla je bila seveda že izvedela za Čopkovo nesrečo. Šoja je bila dovolj glasna, ves gost je odmeval od njenega vreščanja. Ste slišali? Ste slišali? Najmanjši veveriček iz Puhankinega gnezda ne more skakati, ker mu je tačka čisto drugače zrasla. Le kaj bo s tem mladičkom? Stara Replja pa je najprej nahrulila šolo. Zase se brigaj, klepetulja! Potlej se je resno zagledala Puhanki v objokane oči in rekla. Dej no, Puhanka, ko da je skakanje in plezanje edino, kar imajo veverice početi na tem svetu. Pomiri se in daj čas v čas, pa boš videla. Ampak jaz imam Čopka najrajši, je zahlipala Puhanka in ravno njemu se je moralo to zgoditi. Repla je zmajala z glavo. Razumem, da ga imaš najrajši, Puhanka. Je že tako, da so najmanjši mladiči ponavadi najbolj ljubki. Ampak nikar ne pretiravaj in nikar se ne cmiri. S tem mu prav nič ne pomagaš. Koliko je veveric, ki znajo izvrstno skakati in plezati, pa nič drugega. Zna biti, da bo imel Čopko dovolj časa, da se nauči česa boljšega. Najboljše je skakanje, je trmoglavila Puhanka. No, če tako misliš, pa nisi ravno ena najpametnejših. Se je zadrla Replja in ji pokazala hrbet. Puhanka se je vrnila na domačo smreko, ko pa je bila videla, kako Čopko nepremično ždi na veji kot kosmata kepica slabe volje, se je raje odpravila nabirat lanske storže, da se nekoliko zamuti. Čopko je nazadnje dvignil glavico in zamežikal v sonce, ki mu je prijetno grelo kožušček. Previdno in previdno se je plazil do konca veje in se razgledal naokrog. Opazil je pisano gosenico, ki je lezla po deblu, se nasmehnil mlademu kosu, ki je prhnil z druge veje in se spustil k njemu in veselo zažvižgal. Kdo pa te je naučil tako lepo žvižgati? Je vprašal Čopko. Nihče, je čivknil kos. Toliko časa sem poskušal, dokler mi ni uspelo. To je vse. To je vse? To je vse. Nekatere reči ti uspejo, druge pač ne. Ampak vsako je treba poskusiti, veš? No, jaz sem se naučil žvižgati. Kaj pa ti? Veš, jaz ne morem skakati in plezati. Zaradi tačke, veš? Ampak, če se ne bom naučil česa drugega, bom še umrl od dolgega časa. Kaj, če bi poskusil, na primer, peti? Glej, mogoče se ne bom nikoli naučil peti. Ampak, če ne bom poskusil, se pa čisto gotovo ne bom naučil. Veš kaj, kar poskusil bom. Čopko je odprl gobček in spustil iz sebe hripav cvileč glasek,
tako da sta oba s kosom planila v smeh. Potle je poskusil še enkrat in še enkrat in glasno zapel. In glej, njegov glasek je postajal vse bolj čist in prijeten. In Čopko je sklenil, da bo poskušal peti prav vsak dan. Tekli so dnevi in Veveriček je poskušal to in ono. Naučil se je seštevati in odštevati lešnike v gnezdu. Naučil se je razločevati liste raznih dreves. Naučil se je opazovati življenje ptic, rož, drevja. Naučil se je napovedovati vreme po vetru, po obliki oblakov, po cvetovih gozdnega kukavičnika. In ko je minilo poletje, ki so ga druge veverice prebile v večnem prekopicavanju in devjanju po debli gor in dol in spet gor in dol, ko je minilo poletje, je veveriček Čopko postal najpametnejši in najbolj izkušen veveriček v vsem gozdu. In ne boste verjeli, ker je nenehno poskušal peti, se je nazadje tudi naučil prelepo prepevati. Postal je silno priljubljen in vse veverice so hodile k njemu po nasvete, celo stara replja, ki je bila čisto nora nanj. Marti, nisem rekla, je nekoč skoraj nadrla ponosno puhanko, ki je z borovim storžem skrbno skrtačila Čopko kožušček, da se je svetil kakor svila. Le kdaj naj bi se bil naš Čopko navadil tako bistro razmišljati, če bi porabil v svoj čas za skakanje in divjanje kot druge veverice? Čopko se je zamislil. Druge veverice so se zbrale okoli njega utrujene od plezanja. Teda je Čopko dvignil glavo, se zazoril nekam v daljavo in tiho spregovoril. Začel je pripovedovati pravo pravcato veveričjo pravljico, ki se je kar sam izmislil. Vsi so napeto poslušali in uživali. Veveriček pa je pripovedoval prelepo zgodbo, ki se je začela takole. Tih aprilski dežek je rosil na smrekovje veveričjega gaja. Bravo, Čopek. Res je bil pogumen in strajen. Čeprav je bil zaradi skrivljene tačke zaznamovan in drugačen, a najpomembnejše je, da je prepoznal svojo drugačnost, ter se z njo sprijaznil in kar naenkrat so se mu odprle številne nove priložnosti in je živel res polno življenje. Ja, vsak izmed nas je nekaj posebnega, drugačnega in prav je tako. In to svojo posebnost moramo negovati in biti ponosni na njo. Otroci, v mojem knjižnem kotičku vas čaka še mnogo prikupnih pravljic. Lepo kukajte. Uživajte in se kmalu spet vidimo. Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno je pred nami pravljica presenečenja. Namreč ravno danes, v soboto 24. februarja leta 2024, praznuje svoj šesti rojstni dan deček po imenu Veles. Dragi Veles, vse najboljše za tvoj rojstni dan. Želim ti čim več iskrivih otroških dni. Sedaj pa predlagam, da se vsi skupaj udobno namestimo in prisluhnemo zanimivi pravljici o dveh najboljših prijateljih z naslovom Žal mi je. Škrebljač in mojstra sta se vsako jutro srečala na pol poti ob rečnem zavoju. V gozdu še nikoli ni bilo dveh tako dobrih prijateljev. Škrebljač je seboj vselej prinesel svoj poseben svinčnik. Pomaga mi, da najdem prave besede za moje igre, je rekel. In ko je bila vsaka igra napisana, je poklical mojstro in predstava se je začela. Mojstra se je smejala, jokala in prosila za še več iger. Mojstra je prav tako imela svojo posebno stvar. Škatlo, ki je vse nosila s seboj. Pod pokrovom so se skrivali izvijači in vijaki ter kosi lesa. Vse, kar sova potrebuje za izdelovanje reči, se je nasmehnila. Ni je bilo stvari, ki je ne bi znala sestaviti.
Toda škrbljač in mojstra sta vsak dan prehodila dolgo pot, da sta se srečala ob reki. Zakaj ne bi našla doma, ki bi si ga oba lahko delila? Je nekega jutra rekel škrbljač. Mojstra je poznala ravno pravšnji kraj. Tam je bilo prostora za dva in še malo več. Čudovit dom za dva najboljša prijatelja, je rekla sova in veselo zaukala. Ko sta pripravila dom, sta sedla v senco na njuno čudovito verando. Vetrič je nežno pihljal. Čebele so brenčale. In takrat je škrbljač dobil čudovito zamisel. To je idealen kraj za uprizarjanje mojih iger, je pomislil. Gledališče. Toda mojstra je bila izgubljena v svojih mislih. Veliko dnevne svetlobe je in veliko prostora za moje orodje. Tukaj bo moja delavnica. Celo najboljši prijatelji ne razmišljajo vselej enako. Naslednji dan je škrbljač zgodaj vstal in stekal na verando. Največje gledališče na svetu, je oznanil, medtem ko je obešal zavese. Ni pa videl mojstre, ki je tja privlekla svojo posebno škatlo z orodjem. Zaslišalo se je ukanje, trganje, tresk in ropot. Celo čebele so nehale brenčati. Dva najboljša prijatelja sta se srepo spogledala. Umakni se z mojega odra, je zavpil škrbljač. Tvojega odra? Od kdaj pa je to tvoj odr? Je jezno rekla mojstra. Ta veranda je moja. Ne, moja je, je odvrnil škrbljač. Potem pa sta oba jezna godrnjaje odkorakala stran in se kujala. Mojstra še nikoli ni bila tako besna. Pobrala je škrbljačeve raztrgane zavese in jih pokrpala z velikimi jeznimi šivi. Urejeno, je zapihala in jih obesila čez vejo. Potem je poklicala škrbljača. Svoje igre lahko uprizarjaš tukaj, je zasikala. In ne na moji verandi. Toda mojstra je bila tudi nekoliko žalostna. Kajti nobena količina šivov ni mogla popraviti prizadetih čustev njenega prijatelja. Minilo je več ur. Čebele so znova brenčale. In medtem je škrbljač jezno pihal. Nikoli si nisem mislil, da je sova tako nesramna, je zagodrnjal. Toda prijateljico je kljub temu pogrešal. Vzel je svoj poseben svinčnik. Ta mu je vselej pomagal poiskati prave besede in premagati težave. Toda katere besede bi lahko popravile to težavo? In tedaj jih je škrbljač našel. Ravno prave besede. To bom uredil enkrat za vselej, je oznanil. Škrbljač je odkorakal do mojstre, globoko zajel sapo in zaklical. Žal mi je! Toda žal mi je niso čarobne besede. Delujejo le, če jih izrečeš iskreno. Ni ti žal, je rekla mojstra. In res je bilo. Nimo bilo žal. Besede niso delovale in zdaj je bil škrbljač jezen bolj kot kadarkoli poprej. Neumen, nekoristen svinčnik, je vzkliknil in ga prelomil na dvoje. V hipu je spoznal, kaj je storil. Ob tem ga je spreletelo, stresal se je od brčic pa vse do repa. Mojstra je postala žalostna. Škrbljač, žal mi je, je zašepetala. Verande si ne bi smela prisvojiti. Uničila sem tvoje zavese in prizadela sem te. Toda jaz sem bil prav tako zloben, je zastokal škrbljač. Nikoli te nisem vprašal, če ti je prav, da zgradim gledališče.
Potem je mojstra stopila k svojemu prijatelju. In objem, ki sta se ga delila, je bil dovolj za oba in še malo ga je ostalo. Od sedaj naprej, je rekla mojstra, bova odločitve vselej sprejemala skupaj. In potem je škrbljač pobral izvijače, vijake in vse deščice. Mojstra pa je popravila škrbljaču svinčnik, da je bil skoraj kot nov. Škrbljač in mojstra sta si zavselej zapomnila, da besede žal mi je, delujejo le, če jih izrečeš iskreno. In glede verande? Odločila sta se, da si jo bosta delila. Zjutraj bo to kraj za pisanje. Popoldan kraj za izdelovanje. In ob večerjih, ko se sonce spusti za obzorje, bo gledališče dveh najboljših prijateljev. Ja, tudi med najboljšimi prijatelji se včasih zgodijo nesoglasja. Ampak, če znamo pravilno pristopiti, se težave kaj hitro razrešijo. Le iskreni moramo biti. Tako kot škrbljač in mojstra, ki sta spoznala, da šteje le iskreno opravičilo. Tisto iz srca. Bravo! Menim, da še danes uživata v iskrenem prijateljstvu. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni pravljici o pravem prijateljstvu z naslovom Rada te imam takšnega, kot si. Lepo se imejte. Bodite prijazni drug do drugega. Tebi, Veles, pa še enkrat želim vse najboljše za tvoj 6. rojstni dan. Uživajte in lepo se imejte. Čau, čau. Vesela, da ste se upravičila in verjamem, da še danes uprizarite. Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v kanalu Moj knjižni kotiček. Danes nas čaka zimsko obarvana pravljica, v kateri se bodo v drsanju pomerile želva, zajec in veverica. Vas zanima, kdo bo zmagal? Mene tudi. Zato predlagam, da se čim bolj udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Tekmovanje. Nehajta, no! Želvica Berta je očitajoče pogledala svoja prijatelja, veverico Fanči in zajčka Gizma. Ves ta neumni prepir okrog zmage na tekmi. Mogoče bom pa letos jaz zmagala. Fanči in Gizmo sta se zelo trudila, da se ne bi zasmejala, saj res nista hotela prizadeti prijateljice. Okrog sebe poglejta, je nadaljevala Berta. Vse je tako lepo zimsko in kmalo bo božič. Poleg tega bo tekma prav gotovo zanimiva. Vseeno je, kdo bo zmagovalec. Jaz sem svoje drsalke modificirala, je rekla Fanči, ki je strašno rada uporabljala čudne tuje besede. S temi drsalkami lahko celo zmagam. Ti, se je zahahljal zajec. Kaj pa je sploh to modificirati? Je vprašala Berta. To pomeni kakšno stvar spremeniti, da bodo drsalke hitrejše, je razložila veverica. In neko teorijo imam. A boš pa že morala imeti kaj več kot le teorijo, če me hočeš premagati, se je postavil Gizmo. Moč potrebuješ in hitrost. Jaz sem namreč zajec in zajci smo urni. Poleg tega pa sem pridno treniral, je nadaljeval. Ampak z mojo tehniko, pozabi svojo tehniko, jaz bom zmagal, je zatrdil Gizmo in je odsvrl stran. Veverica Fanči je začudeno gledala za njim. Mislim, da sem ga majčkono ujezila. O, Fanči, je vzdihnila želvica Berti, ti si najpametnejša veverica, kar jih poznam in skoraj vse znaš najbolje. Ampak včasih si pa vseeno malo bolj počasne pameti. Kaj? Ali nisi opazila, da hoče Gizmo na vsak način zmagati? Jaz pa bi rada dokazala svojo teorijo in preskusila svojo novo tehniko, je rekla veverica.
Berti je počasi pošlo potrpljenje. Poslušaj, fanči. Gizmo zelo dobro drca. Pravzaprav najbolje od vseh. Zdaj pa misli, da hočeš biti najboljša ti. Naj zato ne grem na tekmovanje, se je uprla veverica. Kaj, če se še enkrat prekalkuliram? Želva je zmajevala z glavo. Nemogoča si. Vidimo se na startu. Tekmovalni dan je bil resnično zelo zimski in dišalo je po božiču. Kosmati zborček je na ves glas prepeval. Drevesa so bila okrašena. Jezero je zamrznilo in proga za tekmovanje je bila določena. Vsi so prišli uživati v prelepem dnevu in razborljivi tekmi. Drsalci so bili na trnih, napetost je rasla. In zadonel je znak za začetek. Peng! Zajec Gizmo je poskočil in takoj prevzel vodstvo. Veverica Fanči je bila v sredini in čeprav je kar naprej buljila v beležko in pregledovala svoje izračune, je prehitevala sotekmovalce drugega za drugim. Želva Berta je dirjala, kakor hitro je mogla. In čeprav je bila zadnja, je neizmerno uživala. Na koncu jezera pa je proga naredila ovinek. Večina tekmovalcev je to opazila. Le Fanči je spet tiščala nos v zapiske in drsala naravnost. Prav na tistem mestu pa je bil ozek pas jezera zaprt, ker je bil led nevarno tenak. Fanči je drsala naprej. Nenadoma je zaslišala čudno škripanje in pokljanje in še preden je lahko karkoli storila, se je znašla v ledeno mrzli vodi. In nihče ni ničesar opazil. Razen Berte. Poskusila je teči hitreje, da bi pomagala prijateljici, pa je spodrsnilo, prekopicnila se je in pristala na hrbtu. Zajček Gizmo pa se je bližal cilju in je že videl ciljno črto. Pred pospeškom se je še enkrat ozrl za ostalimi in opazil Berto, ki ležala na oklepu z nogami v zraku. Niti za trenutek ni okleval. Obrnil se je in odbrzel k njej. Tedaj pa je zagledal še Fanči v ledeni vodi. Naredite lestev! Primite se za moje tace! Fanči, prihajam! Je zagričal množico drsalcev. Legal je na led. Tako je za njim še nekdo, ki se je oprijel njegovih tac. Na drugega se je obesil tretji. In še eden, dokler do veverice niso položili skoraj cele prave lestve. Gizmo je bil močan. Zgrabil je Fanči in je sunkovito potegnil iz vode. Veverica je bila na varnem, zavita v toplo odejo. S šklepetajočimi zobmi je odjecljala. Jaz sem kriva, da nisi zmagal. Tako mi je žal. Tvoja teorija in tvoje drsalke so bile pravzaprav kar v redu, je ugotovil zajec. Naslednje leto bom modificirala tvoje drsalke. Veliko boljšo idejo imam, je rekel Gizmo. Naslednje leto bova ti in jaz trenirala Berto. In vsi trije prijatelji so planili v smih. Tedaj pa se je zgodilo. Vedno več živali je priteklo bliže. Dvignile so Gizmo v zrak. Tako je bil presenečen, da niti pisnil ni. Nosile so ga naokrog, vriskale, se veselile in ga hvalile. Kajti kot vsi vemo, zmagaš lahko na več načinov. Ja, pa še res je. Bravo, zajček, vse pohvale, da si prijateljicama, ki sta bili res v stiski, nemudoma priskočil na pomoč, da organiziral pravo reševalno akcijo. In če tudi je zajček ogrozil zmago na tekmovanju, so ga živali prepoznale kot zmagovalca. In ja, predvsem v športnih panogah izraz zmagovalec velikokrat označuje tistega, ki je najhitrejši, najmočnejši, najvzdržljivejši, naj. Zame pa je zmagovalec tisti, ki je dobrosrčen, prijazen, iskren, zanesljiv, vztrajen in še bi lahko naštevala. Otroci, v mojem knjižnem kotičku
lahko prisluhnete še pravljici Veliko tekmovanje v kakcih, v katerih so živali predstavile svoje kakce. Precej zabavna pravljica. Uživajte zimske dni in bodite prijazni do drugih. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo pravljico namenjam Kalini, ki zelo rada prisluhne pravljicam. Njena mamica mi je poslala prijazno sporočilo z željo, da za Kalino in tudi druge otroke preberem zanimivo pravljico. Namreč Kalina je bila navdušena nad naslovnico te knjige in moram se strinjati z njo, poglejte, da je naslovnica zelo zanimiva in kar kliče potem, da preberem pravljico. Zato predlagam, da se vsi skupaj udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Preveč korenja. Zajec brez korenja preprosto ni mogel živeti. Nabiral ga je, kamorkoli je šel. Na svoje zaloge je bil tako ponosen, da jih je shranil kar v svoj udobni brlog. Toda zajec je imel težavo. Veliko težavo. Ni mogel spati. V njegovem brlogu je bilo vse tako natlačeno, da ni mogel več živeti v njem. Prenočišče iščem, je zajec rekel želvi. Deliva si lahko mojo hiško, se je ponudila želva. Videti je prijetna in majhna, je rekel zajec. Nama ne bo malce pretesno, je vprašala želva. Kje pa, je rekel zajec. Opala, ojoj, au, a bum. Ti šment. Morda bi pa lahko prespala v ptičkinem gnezdu, se je domislil zajec. Čiu, moje gnezdo je zelo majhno, zajec, je rekla ptička. Prepričan sem, da bo dovolj prostora za vse, je odvrnil zajec. Zajec je zlezel na drevo kar z vsem korenjem vred. Opa! So zastokali želva in ptička, ko se je veja zazibala in zamajala. Ter se zlomila. Tresk! Tako mi je žal, ptička. Zdaj že trije nimamo kje spati, je rekel zajec. Spite lahko v moji hiški, jim je ponudila veverica. Najlepša hvala, veverica, kako prijazno od tebe, je rekel zajec. Mislim, da niti za en korenček ni več prostora, je rekla veverica. Samo še dva imam, je odvrnil zajec. Ojej, so zacvilile želva, ptička in veverica. Tresk, hresk. Zdaj že štirje nimamo kje spati, je zagodrnjala veverica. Spite lahko v moji hiši, je zavpil bober. Prostorna je. Odlično. Lahko bom prinesel še več korenja, je nasmejan rekel zajec. Ampak korenje je zdaj toliko, da bo premalo prostora za nas, je malce zbegan rekel bober. Ravno takrat je začelo deževati. Želva je zadrgetala. Ptička je začivkala. Čiv. Veverica je zacvilila. In bober je zaslišal grozen hrup, ko se mu je podrla hiša. O ne, moja hiša, je zavpil bober. O ne, moje korenje, je zakričal zajec. Aaaa, bum. Prijatelji so stokali in so pihali, ko so lezli na nabrežje. Zajca je stisnilo pri srcu. Njegovi prijatelji so bili premraženi,
utrujeni in brez strehe nad glavo. In vse to je zakuhal on. In kar je bilo še hujše, zajec ni izgubil ničesar. Še vedno je imel vse korenje in hišo. Takrat ga je prešinilo, da se oddolži lahko edino tako, da vse deli s svojimi prijatelji. Čar korenja konec koncev ni v tem, da ga kopičiš, ampak deliš z drugimi. In kadar si pripravljen deliti, je vse lepše. Pa še res je. Samo poglejte, kakšno zabavo so imeli v zajčkovi hišici. Bravo, zajček. Zelo dobro si se odločil. In če so že vsi njegovi prijatelji izgubili hiško, so sedaj lahko bivali pri zajčku. Zelo simpatična pravljica. Pravljica o izjemnem prijateljstvu. Ter medsebojni pomoči. In kako so živali brez pomisleka ponudile prebivališče svojim prijateljem. Bravo, res pohvalno. Moram pa pohvaliti tudi zajca, ki je še pravočasno spoznal, da lahko zaradi prekomernega kopičenja korenja izgubi svoje prijatelje. Namreč pravo prijateljstvo je vredno več kot denar ter kup korenja. Čeprav ga je tale zajec naravnost oboževal. Kalina, najlepša hvala za to izvirno ter poučno pravljico. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni prikupni pravljici z naslovom Cvetko in velika korenčkova dirka. Tudi zelo zanimiva pravljica. Prijazen pozdrav vsem, ki radi prisluhnete pravljicam, ter pa seveda Kalini. Lepo se imejte in se kmalu spet slišimo. Čau, čau. Ja, pretiravati pa res ni nikoli dobro, veš? In fino, da si to tudi sam ugotovil.